Najbolj se veselim sončnih zahodov z ležalnika pred prikolico. Paradizo, raj. Lepo je. Kraj oddiha, kraj užitka, kraj ljubezni. Čau. Mark. Lara. Me veseli, da ti z dedom na morju ne bo dolgčas. A če obstaja raj, obstaja tudi kraj spletk, kraj prevar, kraj pohlepa. Baviva, koliko milijonov je v igri, a ne? Markovi roditelji imajo privatno bolnico v Ljubljane, Steiner Clinic. Nova originalna serija. Poljubila sta se, videla sem to. Ti in Mark Steiner. Vidim, da si upoznal mojo djevojko. Ja, ne stara, problemček imamo. Vroče bo. Ja, tko je pri nas v kempu. Skrito v raju. Kmalu na Pop TV.